Zgodbe odkrito.si. Ko je bil Ryan Hammonds iz Oklahome star 4 leta, je začel doma sam od sebe režirati namišljene filme. Nekoč je celo zbral vse svoje prijatelje in z njimi ustvarjal film v rogi režiserja. Na začetku je njegova starša, mamo Cindy in očeta Kevina, stvar zabavala, kmalu pa sta postala zaskrbljena. Ryan se je namreč začel zbujati sredi noči in vpiti. Mučile so ga nočne more, v katerih je vpil, da mu je eksplodiralo srce in trdil, da se mu je to zgodilo, ko je bil doma v Hollywoodu. Neke noči, ko ga je spet prebudila nočna mora, pa je materi dejal: "Mama, mislim, da sem nekoč bil nekdo drug." Sčasoma je vse skupaj postalo še bolj nenavadno. Ryan, ki je rojen leta 2004, je začel govoriti o stvareh, ki jih kot majhen otrok sploh ne bi mogel poznati ali vedeti zanje. Začel je pripovedovati zgodbe iz snemanja filmov v 40-ih letih prejšnjega stoletja. Pri tem je imenoval mnoga znana filmska imena iz tistega časa, za katera sploh ni mogel vedeti. Začel pa je s tem, da je hotel, da ga z očetom odpeljeva nazaj domov v Hollywood, kjer ima drugo družino, je pripovedovala njegova mama. Ryan je med drugim opisoval tudi, da je imel veliko hišo z bazenom, da je imel zelen avto, ki ga ni pustil voziti nikomor drugemu, in da je rad zahajal na obalo z dekleti. Poleg tega je bil obseden s sončnimi očali. Govoril je o tem, da je delal za agencijo, kjer so ljudem spreminjali imena, in omenjal senatorja Five, ki ga je srečal v New Yorku, pa tudi o tem, da ne mara Roosevelta, ameriškega predsednika v 40-ih letih prejšnjega stoletja, in da je bil v Parizu in videl Eiffelov stolp. Starša sta bila najprej prepričana, da je Ryana obsedel demon ali duh, potem pa je Cindy nekega dne iz knjižnice prinesla neko knjigo o Hollywoodu. Skupaj z Ryanom sta jo pregledala in nenadoma je Ryan pokazal na neko fotografijo. "Hej, mami, to je George, skupaj sva delala filme," je dejal. Potem pa je pokazal na drugega moškega. "Ta človek sem jaz, našel sem se." Pokazal je na Martija Martina, enega najuspešnejših hollywoodskih lovcev na talente. Na tej točki se je Cindy odločila, da poišče strokovno pomoč. Našla je doktorja Jima B. Tuckerja, znanega otroškega psihologa, ki je imel veliko izkušenj z otroki starimi od 2 do 6 let, ki so trdili, da se spominjajo prejšnjih življenj. Doktor Tucker je tako preveril tudi Ryanove trditve. Cindy je namreč na pobudo svojega moža vodila dnevnik, v katerega je zapisovala sinove izjave. V dnevniku jih je bilo zbranih 230 v času skoraj 10 let. Ko je dr. Tucker s pomočjo svoje ekipe trditve preverjal, je ugotovil, da jih je približno četrtina bila pravilnih, 15 jih je bilo nepravilnih ali pa niso bile povezane z Martijem Martinom, velike večine pa niso mogli preveriti. Pravilne trditve pa so bile prav presenetljive, saj Ryan na noben način ni mogel dobiti podatkov o njih. Tako je bilo recimo res, da je Martin delal za agencijo, ki je ljudem spreminjala imena, da je imel 3 sinove, da je imel zelen avto, da je poznal senatorja Ivesa, ki ga je Ryan imenoval senator Five, in da je poznal Marilyn Monroe, ki jo je Ryan imenoval Mary, pa tudi Rito Hayworth, ter da ni maral tedanjega predsednika Roosevelta, ker je bil zaprisežen republikanec. In pravilno je Ryan tudi povedal, da je kot Marty umrl star 61 let. To se je zgodilo leta 1964, 50 let preden se je Ryan rodil. Med stvarmi, ki jih je Ryan napačno navedel, pa je bil recimo razlog smrti. Ryan je v nočnih morah trdil, da mu je eksplodiralo srce, medtem ko je Marty umrl zaradi krvavitve v možganih. Prav tako zanimive, če ne že kar srhljive, so bile Ryanove pripovedi o tem, kaj se je dogajalo potem, ko je umrl. Povedal je, da se je prikazala strašna luč, proti kateri je odšel, in potem bil v nekakšni čakalnici, kajti vsi se vrnejo nazaj v nova telesa, je dejal. Povedal je tudi, da je Cindy videl iz čakalnice, da jo je poznal iz enega od prejšnjih življenj in da jo je sam izbral za svojo mamo. Spominjal se je tudi, da je mama želela, da bi se rodil kot deklica in da je jokala, ko je ugotovila, da bo rodila fantka. To je Cindy potrdila in povedala, da o tem z Ryanom nikoli ni govorila. Ko je Ryan bil večji, sta ga starša zares odpeljala v Hollywood, kjer se je srečal s pravo Martijevo hčerko. Čeprav ta najprej ni želela sodelovati, je na koncu pristala na srečanje in na njem potrdila več stvari, ki jih je Ryan povedal o življenju njenega očeta. Srečanje pa je bilo za Ryana precej neprijetno. Ko so prišli nazaj domov, je izjavil: "Nočem več nazaj v Hollywood, ostati hočem s to družino."
V naslednjih mesecih je o svojem prejšnjem življenju tudi vedno manj govoril. Rajanov primer je ena najbolje dokumentiranih in preverjenih zgodb o reinkarnaciji nasploh. Ali je Rajanova izkušnja resnično posledica reinkarnacije, ali pa je na delu kakšna druga psihična sila, je nemogoče reči. Zelo malo verjetno je tudi, da bi informacije o Martijevem življenju Rajanu sugerirala mama, saj mnogih tudi sama ni mogla izvedeti, čeprav bi brskala po internetu. Vprašanja vsem skupaj tako ostajajo odprta za interpretacije. Zgodbe odkrito.si